Hvala lepa in dober dan. Današnje jutro smo začeli zelo daleč, na začetku civilizacije, se sprehodili skozi umetno inteligenco, prišli preko konceptov za vpeljavo nove platforme za izposojo e-knjig, Cobiss-Ela. In moja naloga sedaj je, da vas predstavim sem v to hišo v Izum in vam prikažem postopke, predstavim postopke, ki smo jih v Izumu podprli v posameznih aplikacijah in ki omogočajo, da datoteka EPUB, ki jo pripravi založnik, v končni fazi najde pot do tiste bralne naprave, kjer želi uporabnik e-knjigo prebrati. Kako torej postane e-knjiga dostopna za izposojo? Najprej je na vrsti založba. Založba poskrbi za EPUB datoteko za e-knjigo in poskrbi tudi za izdelavo bibliografskega zapisa v Cobiss. Tu smo zdaj že slišali tudi, da se pojavljajo določeni izzivi. Ko je to dvoje pripravljeno, lahko doda založnik e-knjigo v aplikaciji Cobiss-Ela. Gre za povsem novo aplikacijo, ki jo uporabljajo založniki. In si poglejmo, kako poteka dodajanje e-knjig v tej aplikaciji. Na ekranu, torej na zaslonu, vidimo vstopno stran v aplikaciji, ko se založnik prijavi v aplikacijo, kjer ga že čaka možnost za dodajanje e-knjige. E-knjigo založnik poišče po identifikatorju, bodisi da je to Cobiss ID ali ISBN, omogočen pa je tudi uvoz za več e-knjig hkrati. Ko torej vpiše, recimo, poišče e-knjigo po Cobiss ID-ju, se prikažejo podatki o tej e-knjigi. Kar je možno, se prenese iz Cobissa, podatke pa seveda mora preveriti in po potrebi založnik lahko dopolni. Če še naslovnice ni v Cobissu, se ne more prenesti, potem sam doda, obvezno seveda mora dodati EPUB datoteko in pa obvezno mora določiti tudi, koliko je vredna posamezna izposoja te e-knjige. Slišali smo, da Cobiss-Ela uvaja nov poslovni model, plačilo po številu izposoj, zato je vsaka izposoja založnik jo ovrednoti. Založnik potem še preveri podatke o veljavnosti licence, preveri podatke o opisu, če se je prenesel iz Cobissa, ali pa ta opis doda od začetka in lahko določi tudi žanre za to e-knjigo. Ti žanri bodo kasneje v pomoč pri iskanju e-knjige v Cobiss Plus. S klikom na gumb Dodaj se e-knjiga shrani v bazo in s tem je založba svoj del opravila. Sedaj je na vrsti knjižnica, ki izvaja vse postopke v zvezi z e-knjigami v aplikaciji Cobiss-Lib. Doslej je bila knjižnica navajena, da je na platformah drugih ponudnikov kupovala izposoje za e-knjige, recimo pri Biblosu, pri Audibooku. In takrat, ko jih je kupila na platformi, so se v Cobiss-Lib kreirale licence za izposojo, sedaj pa te postopke izvaja kar v Cobiss-Lib. Tukaj pri licenci za izposojo se torej nahaja postopek za dodajanje licenc za ponudnika Cobiss-Ela in knjižnica izbira tiste e-knjige, ki jih želi ponuditi svojim članom. Na začetku tega postopka se odpre okno, ki smo si ga zamislili kot neke vrste nakupovalno košarico, zato je v začetku ta seznam prazen. Z klikom na ta gumb Dodaj gradivo pa dobimo seznam e-knjig, ki jih lahko dodamo v svoj katalog. V seznamu lahko filtriramo nabor gradiva, bodisi po avtorju, po založbi, naslovu, kakorkoli želimo. S klikom na posamezno e-knjigo in gumb Cobiss Plus se nam ta e-knjiga prikaže v Cobiss Plus, lahko vidimo, katere knjižnice so že e-knjigo prevzele ali pa če nas kakšni drugi podatki na tem mestu zanimajo. Izberemo pa lahko posamezen naslov ali več naslovov hkrati. Jaz sem tukaj zdaj izbrala naslov Olje na balkonu. In se nam torej ta e-knjiga, ali pa če bi jih izbrali več hkrati, doda v ta seznam, v to našo nakupovalno košarico. Pri dodajanju licenc si lahko pomagamo tudi s prednastavljenimi profili, s katerimi določimo število hkratnih izposoj in število, torej vrednost, ki jo namenimo za izposojo te e-knjige. Torej manjše knjižnice lahko morda namenijo nižjo vrednost, večje knjižnice višjo vrednost, kasneje pa seveda lahko te podatke, če je potrebno, spremenimo pri posamezni licenci ali pa pri več licencah hkrati.
Ko torej tukaj potrdimo vnos, se kreira licenca za izbrano e-knjigo. Naj omenim še, da si lahko knjižnica v Cobislip nastavi tudi podatke za obveščanje o doseganju mejnih vrednosti. Vsekakor pa mora nastaviti to skupno vrednost, ki jo v nekem obdobju lahko nameni za izposojo e-knjig. V tem obdobju, to se pa knjižnica sama odloči, bodisi da je to leto dni, četrtletje, mesec dni ali kakšno drugo poljubno obdobje. Ta podatek o vrednosti izposoje se niža za vsako izvedeno izposojo in na tem mestu knjižnica sproti lahko spremlja, koliko sredstev je v določenem trenutku ostalo še na voljo za izposojo e-knjig. Tako, s tem je tudi knjižnica opravila svojo nalogo in e-knjige sedaj postanejo dostopne za izposojo bralcem in jih lahko poiščemo v Cobis Plus. Na voljo sta dve možnosti iskanja, preko ikone Cobis Ela na vstopni strani za iskanje po Cobis Plus v tem osnovnem načinu iskanja, ali pa če iščemo gradivo po vzajemni bazi ali pa bazi knjižnice, sta nam na voljo dva nova filtra, eno je žanr, se spomnite, prej sem pokazala, kje lahko založniki žanre določijo, in pa po ponudniku Cobis Ela. Pri izposoji e-knjig veljajo določeni pogoji in pravila. Bralec mora biti torej član knjižnice z veljavnim članstvom, ne sme imeti neporavnanih zapadlih obveznosti in ne sme imeti postavljenih omejitev, ki vplivajo na izposojo e-knjig. Naenkrat si lahko izposodi član do 5 e-knjig, bere jih lahko na največ 2 napravah hkrati, rok izposoje je 21 dni, zatem se pa e-knjiga samodejno razdolži in odstrani iz evidence gradiva pri članu. E-knjigo pa je možno tudi predčasno vrniti po preteku 24 ur od izposoje. E-knjige je možno prebirati na mobilnih napravah, torej za naprave Android, ki imajo nameščen Android 7.1 ali novejši, je na voljo odprtokodna aplikacija Cantuk by Aldiko. Za naprave Android z nameščenim Android 5.0 ali novejši je na voljo odprtokodna aplikacija FB Reader. Za naprave iOS z različico iOS 15.0 ali novejšo pa je prav tako na voljo Cantuk by Aldiko. Možno jih je prebirati tudi na osebnih računalnikih, na voljo je odprtokodna aplikacija Thorium in možno jih je prebirati na nekaterih bralnikih e-knjig, kot na primer Onyx Books in tudi na bralniku InBook, slednji je Biblos bralnik. Izpostavila bi, da morajo biti ti bralniki novejši in ustrezno posodobljeni, navodila za posodobitev pa lahko najdete tudi na naših spletnih straneh, jih ažurno posodabljamo. Del platforme Cobis Ela je Ridium licenčni in statusni server, ki poskrbi za kriptiranje datotek EPUB. Ko torej založba naloži EPUB v aplikacijo Cobis Ela, se datoteka zaščiti oziroma kriptira. Uporablja se tehnologija LCP, torej Licensed Content Protection. E-knjige Cobis Ela so zaščitene s stopnjo zaščite Ridium 2.5. Vendar te tehnologije, čeprav je že ISO standard, še ne uporabljajo vsi proizvajalci. In to je tudi razlog, da v tem trenutku še ni možno brati e-knjig Ela, recimo na bralniku Kobo, ki uporablja Adobe DRM zaščito. Tako, sedaj smo pa prišli do točke, ko si dejansko e-knjigo kot član knjižnice lahko izposodimo. Za prikaz izposoje si bomo ogledali kratek filmček, ki je bil pripravljen, ko je letos junija zaživela platforma Cobis Ela. Postopek izposoje e-knjige ponudnika Cobis Ela v mCobis. V aplikaciji mCobis poiščemo knjigo, ki si jo želimo izposoditi. Izberemo gradivo ponudnika Cobis Ela in nato knjižnično izkaznico. Kliknemo na gumb Prenesi za prenos licenčne datoteke. Vpišemo geslo za storitev Moja knjižnica in ga ponovimo zato, da lahko knjigo odpremo. Ta postopek je treba izvesti le v prvi izposoji.
Knjiga se naloži v Kentuk by Aldiko in lahko začnemo z branjem. Tako preprost postopek, upamo, da bodo da tudi uporabniki nimajo problema in si lahko na tak preprosti način izposodijo e-knjigo. Za vsako izposojeno e-knjigo se zabeleži transakcija izposoje tako na platformi Cobiss.ela kot tudi v Cobissu Lib. In založniki lahko v Cobiss.ela spremljajo stanje izposoj po knjižnicah, torej podatke za svojo založbo, po knjižnicah in po posameznih e-knjigah. Koliko je torej točk bilo porabljenih in kolikšna je ta vrednost, koliko je bilo število izposoj. Te podatke lahko založniki izvozijo in dejansko to predstavlja osnovo za pripravo računov, ki jih potem založniki pošljejo v knjižnice, s tem, da bi tukaj poudarila, da založniki pripravijo in stavijo račune v svojih računovodskih programih. In ko potem v knjižnici dobite račune od založnika, lahko tudi v knjižnici spremljate stanje izposoj z različnimi spisi, z različnimi izvozi podatkov. Na ekranu je prikazana statistika izposoje po založnikih, kjer se za vsakega založnika vidi, koliko je bilo izposoj v določenem obdobju opravljenih in koliko so te izposoje vredne. Prejete račune s strani založnikov pa knjižnice vpišete na že poznan način v segmentu e-viri. Na koncu poglejmo še dopolnitve, ki jih pripravljamo. Podprli bomo izposojo prosto dostopnih e-knjig, kjer torej ni stroška za plačilo izposoje. Založnikom bomo omogočili spremembo vrednosti posamezne izposoje. Vključili bomo obveščanje o poteku veljavnosti licence in dopolnili bomo neke podatke pri statistikah. Za knjižnice pa bomo za lažjo izbiro e-knjig podatke prikazali v obliki tabele, dodali bomo tudi nekaj podatkov, kjer bo torej možno razvrstiti recimo po datumu vnosa in prikazati e-knjige, ki so bile dodane pred kratkim. Pa še pri tej statistiki, ko sem jo prej pokazala, bo možno omogočiti izbiro založnika.